Tako, dobro jutro. Ponovno ste v družbi mene, Maje Žižek. Sem hipnoterapeutka, kvantna hipnoterapeutka. In danes znova gostim doktorja Milana Krajnca, ki je fizik, psihoterapeut, krizni menedžer. In danes bova nadaljevala včerajšnjo debato in sicer tema današnjega dneva je ta, zakaj je potrebno, da odstranimo iz svojega življenja nepotrebne stvari. Povedal nam bo pa tudi nekaj stvari o frekvencah, tako da lepo pozdravljeni vsi tisti, ki ste že z nama. Dobro jutro. Ja. Tako da, ja, nekaj se jih je že zbralo, dobro jutro, dobro jutro, kako ste spali kaj v teh frekventno nabitih dnevih, ko je Schumannova resonanca poskočila znova na 110 hercev, lahko tudi to napišete. Lahko tudi v komentar napišete, kaj je bilo za vas tisto, najbolj pomembno, kar ste včeraj slišali, kaj je vam bilo predano in kar vam je bilo, kar vam je najbolj zavibriralo v vašem srcu. Tako da, Milan, zdaj pa predajam besedo tebi in te prosim, da potem nadaljuješ včerajšnje misli, ki si jih imel. Ja, misli jih je kar nekaj, če ne drugega, jih je v tej knjigi modrosti zbrali skoraj 300. Tako. In od tu ponavadi tudi kaj preberem. Je pa predvsem to, glede na to, da smo včeraj govorili o temelju, bi pravzaprav jaz s tem temeljem danes nadaljeval. Kaj to v praksi pravzaprav pomeni? Torej, ali pa odkot te psihološke smeti, no? Pravzaprav to so tisto, ki nas na nek način zadržuje na tem, da se ne moremo premakniti naprej. Ko se rodimo, se v bistvu rodimo dokaj čisti. Vendar, ker tako smo dejali, ljudje nimamo takoj navodil za življenje, ampak posnemamo okolico. Predvsem posnemamo to, kako se osebe, ki smo jih vzeli do, bom rekel, za svojo avtoriteto, ki so v bistvu nek način naši skrbniki, starši, obnašajo sami do sebe. To pomeni, ali živijo to, kar čutijo, ali ne. Vkolikor živijo to, kar čutijo, potem mi, sprej otroci, dobijo signal, da lahko živijo to, kar oni čutijo, da lahko dajo dovoljenje svojemu, tistemu notranjemu jazu, svojim potencialom, da lahko normalno živijo. Vkolikor tega ni, spravi okolica drugače živi, kot jim njim narekuje okolica, potem se enostavno zgodi to, da so naši potencijali blokirani. In začne se nabirati psihološke smeti, oziroma ta kamera, ki se drugače imenuje ego, snema okolico, snema film, kako okolica živi. In mi začnemo nekje tam po 6. letu ta scenarij živeti. Seveda se dnevno spreminja. In bistvo potrditve v osnovi vedno prihajajo iz nas. Kadar iščemo potrditev nekje zunaj, pomeni, da ta scenarij išče potrditev veni, ker je od zunaj tudi prišel. Kaj ta scenarij pomeni? To je v bistvu neke vrste, kot da se neka druga oseba v nas naselila. In mi zdaj temu včasih rečemo demoni, psihološke smeti, psihološki vzorci, razni kompleksi, ne vem, pač karkoli. Skratka, neke vsajeno v našo bistvu. In to bistvo iz tega pravzaprav izhajajo vse naše težave, ali pa tisto, kar mi pravimo, da so težave. In pomembno je to, da se mi tega zavedamo, zato pa je bila včeraj ta vaja, kaj mi pravzaprav sporoča okolica, ker namreč to, kar meni ni všeč in kar mi sporoča okolica, da ni ok,
pomeni, da so to tisti psihološki znaki, ki niso naši. In mi se moramo začeti z njimi ukvarjati, zato da jih na nek način zajezimo. Zajezimo pomeni, da jih izoliramo, začnemo njih razmišljati in tem psihološkim vzorcem ali kakorkoli jim moramo odvzeti hrano. Spravi, izstradati jih moramo. In na ta način v bistvu oni začnejo zgubljati moč in počasi izginjajo. In bolj, ko so močni, pomeni, mislim, bolj, ko so močni, v smislu, bolj, ko čutimo čustveno bolečino, pomeni, več je pravzaprav bolj gre proti koncu, zmanjkuje jim hrane. In takrat je vedno bolj ta, bom rekel, psihološke smeti ugašajo v nas. Proces je vedno bolj naporen in v takih primerih je pravzaprav edino, bom rekel, gre za to, da ta psihološka preobrazba je fizično zelo naporna. In zato smo včeraj govorili, da se prvo treba ukvarjati z telesom. Spravi, naše telo in um morata biti dovolj močna, da mi v bistvu premagamo ta psihološki napor. To je v bistvu pravzaprav poanta cele zgodbe. Zakaj se treba začeti najprej s telesom, pa potem z umom ukvarjati in šele s čustvi na tretje mesto. Ravno zaradi tega, ker je to pravzaprav tako pravzaprav kompleksen proces. A lahko prosim podaš en primer, tipičen primer, kdaj je najbolj naporno spuščati nekaj, kdaj so te psihološke smeti najbolj težke? Kaj je tipičen primer, s katerim se srečuješ? Najtežje je to, zdaj, če se osredotočimo na pač tisto, ko nekateri pravijo, da naše največje prekletstvo, to so naši starši, ker si, tako bom rekel, na zemlji pravimo, da si jih ne moramo izbrati, ne? So nam pa enostavno, se z njimi rodimo, ne? Zdaj govorimo o materialnem svetu in potem jih pravzaprav nosimo več čas z njimi. Na eni strani ne moremo brez njih, a hkrati ne moremo z njimi. In ko jih je v nekem trenutku treba se osamosvojiti, spravi težko starši spustijo, težko pa tudi mi spustimo. No? In to je v bistvu v tej knjigi Večevlih staršev, tudi več opisano ravno kar na temo družinskih podjetij, kjer se to najbolj pravzaprav označuje. In to, kar pravzaprav je, najprej se pravi, ko se zavedamo, da so starši tisto našo, bom rekel, vodilo ali pa naš trn peti ali pa psihološka zavora, je ena osvoboditev. Po treh, štirih korakih, oziroma če bi šli po tem sistemu Serious Personal Transformation, bi videli, da to med tretjim pa četrtim korakom, ko je najbolj naporno. In takrat moramo najbolj fizično delati. Na sebi, na kvalitetni hrani, na svojem intelektu, spravi pomeni, da morajo možgani čim več svežega kisika dobiti. In če premagamo to, da znamo spustiti pomeni, da spustimo, pa hkrati ne zgubimo. Ne? Ker šele takrat osvobodimo sebe in njih, šele takrat pravzaprav lahko v osnovi govorimo o tem, da je prišel tisti čas osvoboditve. No in to, kar sem pravzaprav hotel povedati, kar je vezano na naslov tvoje oddaje, oziroma predvajanja, vibracije. Kaj pravzaprav v osnovi vibracija je? Mislim, najbrž si z nekim razlogom dala tak naslov, ne? Ampak bi vseeno mogoče najprej kot fizik to rad pojasnil, potem pa kot v bistvu psihoterapeut. Ne?
Vibracija je v bistvu nihanje, ne? Se pravi, nihanje okrog ravnovesne lege. Mi smo pravzaprav včeraj več čas govorili o ravnovesju, kako pomembno je ravnovesje. In vibracija je v bistvu to, kako se pravzaprav, če je to temelj, ne? Potem kako se to na nek način odzove. In višja, ko je frekvenca, večje, ko je nihanje, večja je vibracija. Se pravi, govorimo o tem, ne? Ampak, zdaj pa, večje, ko je nihanje, ne? Večji je pritisk na naš temelj. In to pomeni, da mi to ne občutimo dobro, ne prečutimo kot olajšanje, ampak bliže, ko smo pa tej frekvenci, ko pa imamo občutek, da bo pa nekaj preskočilo, čutimo kot neko osvoboditev. Ampak kaj je osnova? Mi moramo dvigniti svoj temelj. Sprej, če hočemo na višjo frekvenco, potem moramo, je cilj, da znižamo vibracije, pa ne tako, da jih na tem nivoju utišamo, ne, ampak dvignemo naš celoten nivo, svoj temelj. Dvigujemo pa temelj dejansko, ker smo zemeljska bitja, ravno s tem. Telo, intelekt, čustva, duša v enakem razmerju v roku 10 dni. In to je bistvo, tista osnova. Ne? Mi delamo samo na tem ponavadi, da dvigujemo vibracije, ne delamo pa na temelju. In potem se vedno slabše počutimo. In se sprašujemo, zakaj se slabše počutimo, zakaj nam gre vse narobe. Ne? Zaradi tega, ker na napačnem koncu, v bistvu mi samo rešitev vidimo, ne vidimo pa cele poti. To je v bistvu čist, bom rekel, naravni proces. Ne? Tako kot je en taki banalen primer, ne? V bistvu zelo pomembno je tudi ta vrstni red, da mi začnemo najprej na svojem telesu delati, zaključimo pa šele na duši. Primer diamanta v naravi. Ne? Diamant je sestavljen v bistvu iz ogljika, ampak tudi grafit je sestavljen iz ogljika. Pomemben je samo vrstni red, kako je ta ogljik zložen. In če zdaj to mi prenesemo na našo ekonomijo, ne, koliko časa pa več energije moramo porabiti, da porabimo ali pa prodamo toliko in toliko ogljika kot en diamant? Koliko časa izgubimo? Pa vprašanje, če kdaj toliko zaslužimo z grafitom. Čist, ampak. Se pravi, če mi pa že v prvi fazi, ko delamo podjetje, ko gradimo odnos, ko začnemo delati na sebi, ko sploh začnemo delati prve korake česarkoli, če naredimo to v pravilnem vrstnem redu, potem v bistvu je pravzaprav to neke vrste formula našega uspeha. No in ker zelo redko kdo začne po pravilnem vrstnem redu to početi, veliko krat se to pač zgodi, da enostavno začnemo to, pač že naše življenje na tem svetu je ponavadi zgrešeno tistih prvih nekaj korakov, zato moramo popravljati nazaj. Povejte, In prvi koraki, ki so zgrešeni. Kakšen primer, kateri so tisti prvi koraki, ki so zgrešeni? je že to, da naši starši živijo, nam ne pustijo, da izražamo svojih potencialov. Ne. Starši lahko to pri otroku do 18. leta popravijo, potem pa ne več. Zato, ker prvih 6 let se učimo preko vzgleda, drugih 6 let, se pravi od 6 do 12, pa 12 pa do 8, pa v bistvu naša psiha oziroma ta psihološki scenarij preverja, ali še naši starši vedno živijo isto ali ne. In potem se samo ta psihološki scenarij poglablja, ne. In kasneje, ko začnemo to v našem življenju spreminjati, težje je. In začnemo v bistvu zgubljati ta čas, ki bi lahko pravzaprav bil namenjen življenju, ne. Ker mi, ko se rodimo, vse, kar nam je v osnovi namenjeno oziroma kar dobimo podarjeno, je naš čas. In zdaj samo od nas je odvisno, v kaki meri bomo to izkoristili oziroma kvalitetno preživeli čas, ki ga imamo v tem materialnem svetu. Preden te spustim naprej, bi imela še eno vprašanje. Kakšne povezave so te čakre in temelji?
Ne, ker marsikdo hoče tu gori graditi in spodaj pa nima temelja. Ima to smisel, lahko ti to oboje skombiniraš, tvoj pogled pa, katera mora biti urejeno. Ja, v bistvu čakre bi zdaj čisto v tem zemljskem energetskem svetu dejali, da je pravzaprav kot neke vrste pretok. Pretok, bom rekel, energije. Ker če pogledamo čist klasičen električni tok, ne, ko električni tok teče, potem, se pravi, če teče v to smer, se pravokotno na njega postavi električno polje. Se pravi, dokler je nekaj živo, ima okoli sebe neko polje. In ker je človeško telo živo zaradi te energije, ki imamo, kar je pač enako kot električna energija ali pa podobno, no, je pač okoli nas se ustvari ta, mi temu pravimo, aura, pač to električno polje, no, oziroma magnetno polje. In zato je pomembno, da je ta, če hočemo, da ta pretok ves čas se dogaja, ta pretok, potem moramo mi biti notranji čisti. In to so pač teh, v osnovi teh sedem točk, kjer pravzaprav jih mi lahko blokiramo svojim načinom življenja. Spravo, če mi hočemo, pač obstajajo različne tehnike čiščenja teh sedmih točk, nekaj ti jih imenuješ čakre, ampak to, če jih enkrat čistimo, ne pomeni, da so večno čiste. To pomeni, da jih mi pravzaprav moramo odstraniti vzrok, zakaj se te posamezne čakre zamašijo. In to ponavadi izhaja iz teh psiholoških smeti. Spravi, mi imamo v sebi nek motor, ki proizvaja smeti za določeno čakro. Seveda to pa je pač, treba iti v detajle, ne, kjera čakra je zamašena, ne, se pravi, ali to, bom rekel, ne, peta grlena, ne, se pravi, sporočamo nekaj, ali nekaj ne upamo povedati, ali ne znamo povedati, ali imamo težave z komunikacijo, potem pa iščemo vzrok v otroštvo, kje se je to zgodilo, ne, zakaj je pravzaprav prišlo do prepovedi, kje smo dobili prepoved komuniciranja. Ne. In ko v bistvu ti ta psihološki del odstraniš, spravi ta zemljski, ne, šele potem lahko v bistvu odpreš tudi ta nevidni oziroma psihološki oziroma energetski del. Ne. Nadaljujem. Prosim? Nadaljujem ali boš še kaj vprašala? Ja, ne vem, a ti lahko pomagaš čisti čakr, mora da to? Mislim, ja, sej, pač moja pot se je po fiziki pa psihoterapiji nadaljevala v smislu, bom rekel, reikija, teta healinga, delo z angeli, se pravi različnih teh metod, ne. Dokler na koncu pravzaprav nisem, ker sem šel od temelja, sem videl, da se lahko karkoli delam na energetskem čiščenju, če nisem si zemljskih stvari uredil. Ne. Zato v bistvu dejansko jaz s komarkoli delam, avtomatsko vklopim vse te nevidne kanale, ne. Čeprav o tem ne govorim, zaradi tega, da je pospešek ali pa so učinki večji. Osnova pa je to, ne, da če pa ne zemljskih stvari uredimo, ne, potem pa pač lahko delamo na energetskem nivoju, koliko holi hočemo. Ne. Ko nekdo reče, da že leta hodi na reiki terapije ali pa razne energetske terapije, pa da mu to ful pomaga. Ja, samo to je isto, kot da imaš zobobol in potem jemlješ lekadol oziroma pač neko tableto, da je bolečina manjša. Ampak enkrat je treba vzrok za to bolečino odstraniti. In to v bistvu gre za psihološke stvari, ne? Zato ker psihologija je v bistvu čisto zemljska stvar. In dokler smo tu na zemlji, se moramo s temi stvarmi soočiti in jih odstraniti. In to je v bistvu, teda ja, v celoti lahko stvari odstranim, ne? Ampak če nekdo ni pripravljen na zemljski način delati, potem energetska pot pravzaprav ne pomaga. Ne pomaga, ne. Da, odgovori mi s takim bolj jasnim odgovorom, prosim. A jaz prav razmišljam, ko rečem, da je treba prvič
prvo čakro urediti, neke bi su naš temelj, naša varnost, finance, materialno in potem graditi gor, ne? Ker namreč, če smo tu zelo duhovni ali pa kakorkoli, nimamo pa za preživetje, nismo varni, potem ne moremo v polnosti funkcionirati. Prav razmišljam. To je, ja, razmišljaš pravilno, ampak ne pomeni to, da samo na preživetju delamo, ne? Del energije tudi je ustvarjan v posamezni del, ampak največ energije pa potem mora iti v, če temu ti rečeš, prvo čakro. Ja. Najprej je treba preživeti v tem materialnem svetu, kjer je pa so pogoji taki in taki in taki. Ali sprememo ali pa ne, pač enostavno gremo iz tega sveta. Zato je pač vsak se odloči za svojo pot, ampak potem, ko prije nazaj, ne, v neki drugi obliki je pač pot toliko težje. Ja. No, ja, mogoče ravno o tem, ne, mi v osnovi, ko delamo na energetskem nivoju, pravzaprav dvigujemo neke vrste frekvenco telesa, ali pa ne, ne materialnega telesa, ampak te energije. Namreč, mi v osnovi bi v bistvu govoril o dveh telesih. Eno je to materialni svet, materialno telo, drugo je pa to energetsko telo, ki nam sploh omogoča življenje. Zato, da se mi gibamo. Ne? Nekateri temu pravijo duša. In pravijo, in potem slišimo, da gre za bom rekel, pretekla življenja, stare duše. Ne? V osnovi, če gledamo zdaj kot fizik, ali pa čisto kot narava, energija nima spomina. Spravi, mi ne moremo s sabo prenesti preteklih življenj. Ampak ta energija pride v naše telo z namenom, da dvigne svojo frekvenco, da gre na višji nivo. Spravi, da bo lahko v nekem drugem, mogoče materialnem svetu, živela na nek drugi način. To, kar pa mi govorimo o nekih preteklih življenjih ali pa spominih, ki se nam pojavljajo, je pa v osnovi spomin v našem fizičnem telesu. Se pravi, mi prenašamo, naš DNK je v bistvu star 13 milijard let, se pravi, odkar se vesolje materialno začelo. In mi od takrat nosimo svoje spomine. In mi imamo v sebi zapisane spomine toliko in toliko milijard let nazaj. In ko pride, se pravi, ko se fizično telo rodi, pride v njega ta energija, kar mi imenujemo duša, ne? Potem ona za svojo frekvenco zbudi določene spomine, znanja in potencijale. In na ta način mi potem, v bistvu, če jih izživimo do konca, bomo te energiji tudi dvignili to frekvenco na višji nivo. Vkolikor ne, bomo v bistvu ves čas v konfliktu. In tu je ravno to, ne? Duša se bori, ali pa ta energija se bori s tem, da bojo ti potencijali enkrat v celoti zaživeli. Psihološke smeti pa to držijo nazaj, ne pustijo. Zato je vprašanje, ali je raj tukaj na zemlji, ali pa pekel tukaj na zemlji. In pride je samo po najhujšo treniranje pravzaprav te energije. Če malo v bistvu pravzaprav v šali povem, ampak v osnovi pravzaprav gre ves čas za neki boj med tem, bom rekel, zemljskim egotom, ne, in energijo, ki pravzaprav od nekod pride v to telo, da se dvigne na višji nivo, dvigne se pa lahko samo na ta način, da se potencijali popolnosti razvijajo. V nasprotnem primeru pač ostane to ujetnik in se potem vrtimo okoli samega sebe. In zato toliko ljudi v bistvu na koncu reče, vse, kar si želim, je to, da moja duša odide svobodna. Svobodna bo pa odišla samo takrat, če bomo mi v popolnosti živeli to, za kaj pravzaprav smo na tem svetu. Ok, hvala. Kako podstranimo v bistvu, zakaj,
Da, če se vrnemo na temo današnjega dne, osvoboditev na neke vrste način. Torej, govorili smo, včeraj sva govorili o tem, da je treba dati ta negativni del nas, ki nas hrani, ki hrani smeti v nas strane, da ne iščemo potrditve od zunaj, ne, da raziščemo, odkud stvari prihajajo, energetske smeti. Lahko prosim, Majano, poveš več o teh stvarih? Zdaj pa te bolj prosim, da bolj drugače postaviš to vprašanje. Vem, okay. Da smo včeraj dan govorili. Včeraj smo govorili o tem, kako raziskati samega sebe, spoznati samega sebe. Zdaj smo pa rekli, da bomo govorili o tem, kako prepoznati tudi potrebe ljudi okrog nas, ampak istočasno z mojimi besedami ostati v svojem centru, ne dovoliti, da psihološke smeti vplivajo na nas. Okay. Tukaj pravzaprav izhajamo iz stavka oziroma besede, ko ne znamo reči ne. To je, ali pa imamo slabo vest, ko nekdo nam nekaj reče, pa nas nekaj prosi, pa težko rečemo ne. In tu je pravzaprav tisto, koliko smo močni, ali bomo lahko nekaj premagali ali ne. Namreč že v tistem trenutku, ko mi začutimo neko navdušenje, da bomo nekomu pomagali, ali pa neko stisko, da bi nekaj naredili, pa ne moramo, oziroma pa si ne želimo, ampak krati ne znamo reči ne. Skratka, vsaki taki zelo ekstremni pozitivni ali pa zelo ekstremni negativni občutek je tisto, ker mi začnemo prepoznavati, da je to globoko v nas. In potem na mesto, da se bi ukvarjali s tem, kaj je to v nas povzročilo, se mi ponavadi začnemo ukvarjati s tem, kako bomo to rešili za nekoga drugega ali kako bomo povedali, da nekaj ne moremo narediti. In to so v bistvu tiste. Ne? Zato je v bistvu to dobrodelnost je pod velikim vprašanjem. Ali to mi res počnemo zato, da drugim pomagamo? Ali zato, za da dovolimo svoj ego? Ne? Zelo, v bistvu zelo tanka meja je med vsem tem. Ne? Tako je isto mala tem, tanka meja med manipulacijo pa med motiviranjem. To je v bistvu isti pojav. Ne? Če delodajalec v podjetju spodbuja z vsemi aktivnostmi potencial zaposlenih, potem ga motivira. Vkolikor pa hrani njegove psihološke smeti z nekimi aktivnostmi, ko so izleti na nagrajevanje, na višji položaj in podobno, je pa v bistvu manipulirani. In tam, kjer je velika stopnja izgorelosti v podjetju ali pa bolniških, kakorkoli, pa nezadovoljstva, to je pravzaprav v tem podjetju je zelo prisotno manipuliranje. Ni nujno, da se tega sploh pravzaprav zaposleni v podjetju zavedajo ali pa to celo delodajalec, ker počne iz neke svoje podzavesti. Ne? To v osnovi pomeni, da sam sebe zelo slabo pozna. No in tu je v bistvu pomembno ravno to, da smo mi spravi še enkrat se k včerajšnji vaj vračam, ne, da smo ves čas pozorni na občutke, ki jih imamo ob določenih osebah in ob določenih nalogah. Pomeni ne samo, da mi gledamo to, kaj bomo mi od tega imeli, če govorimo o neki klasični trgovini, daj dam, ne, ampak predvsem, kak se mi ob tem počutimo. Ker trgovina je v osnovi res menjava materialnih stvari. Ne? Spravi, mi gremo v službo zato, da dobimo plačo. Ne? To bi v bistvu v praksi pomenilo to, da podjetje od nas kupuje storitev pa energijo, mi pa od njega kupujemo denar za druge storitve. Ne? Ampak, ko pa nekoga vprašaš na smrtnem postelji, kaj pravzaprav je pa od tega življenja odneso, ne? Pa ga v osnovi samo občutki zanimajo. Zato je pomembno, da se mi vsakega trenutka pa občutka zavedamo, kdo smo, kam gremo in to vajo, ki smo jo pravzaprav včeraj dali za danes, ni bila poanta, da jo samo enkrat naredimo,
ampak jo na nek način lahko počnemo vsak dan. Vsak dan pravzaprav sebe sprašujemo, ne, kaj je to. Spravi, pomembno je to, da nikoli ne reagiramo na prvo žogo, ampak si vzamemo vedno tisti čas za, za razmišljanje, za, za, bom rekel, tisto potrpežljivost, no, ko nam ljudje manjka, ko hočemo vse takoj narediti na mesto, da bi v njej razmisli, zato, da ne delamo napake. Ker ko se mi mešamo v drugo življenje, ne, v bistvu svojega umažemo in še drugega. Na nek način bomo drugega zadovoljili s tem, ker bomo mu nekaj naredili, ne, neko kao uslugo. V osnovi pa smo dali samo njegovi psihološki težavi hrano in bo živela še dalje. Zato je to pomembno, ker bolj, ko bomo sebe spoznavali, odkot prihajajo ti čudni glasovi iz nas, ne, bolj bomo pravzaprav razumeli druge. Razumeli druge v smislu, kako sporočilo nam dajejo. In zato še enkrat poudarek, pomembna je fizična kondicija. Ali smo dovolj močni, da lahko neke psihološke stvari premagamo. Namreč, je zelo, zelo, bom rekel, naporen psihološki proces. Tako da, mogoče se zdaj že v neki fazi, bom rekel, dotikam ponovno prvih tem, ne? Ampak ko mi govorimo, ali pa kje dosti krat prijemo v konflikt, ne? Ko nam neto reče, je, da nisi bil iskren, ti si lagal. Mi pa trdimo, ja, pa ne, nismo, jaz sem pač to povedal, kaj sem tistem trenutku čutil. Ker največkrat je večje vprašanje je to, kaj je v bistvu resnica. No in kaj resnica je, ali pa kaj je res, je pravzaprav odvisno to, kaj v nekem določenem trenutku čutimo. Ker mi se lahko v nekem, rečemo, mi dva se nekaj pogovarjamo danes, ne, in se dogovoriva za neko stvar. Ampak jaz sem to zelo iskreno ti obljubil, da bom to naredil, ampak to zaradi tega, ker sem v tem trenutku to in to čutil. Ne. Lahko, da so se kakaj stvari pri meni čez noc spremenile, sem kakajkoli, bom rekel, imel osebno transformacijo v tem tednu, ki prihaja, ne, in se ponovno dobima, ti seveda pričakuješ, da bom jaz nekaj naredil in potem jaz rečem, glej, jaz pa tega več ne čutim. In jaz sem bil iskren do tebe takrat in danes. Vkolikor ti nisi naredila, pač nekdo, ki je bil nas moj sogovornik, ni naredil tega koraka naprej, ko rekel, ja ne, vse si obljubo. Pomeni, da on, ima on problem, ker živi v neki čustveni zanki. Jaz sem napredoval in sem iskren še vedno do njega. Ne? In v bistvu je ravno to, ne? Mi smo v bistvu vedno iskreni toliko, koliko sami sebe poznamo. In vse to, ne, to ogledalo, ki ga dobimo okoli, je pomembno, da ga v bistvu upoštevamo. Ampak upoštevamo na ta način, da se poglabljamo v njega. Poglabljamo v njega na ta način, kaj nam sporoča. Spravi, da se začnemo ukvarjati s temi občutki in mislimi v sebi. In avtomatsko v bistvu ne gledamo več naprej, ampak zapremo oči in pogledamo v sebe. Na tistem trenutku mi izklopimo vso energijo iz okolice ali pa vplive iz okolice. In gremo na to potovanje, ki se reče raziskovanje samega sebe, iskati ta notranji mir. No in ta notranji mir, ki ga iščejo vsi po celem svetu, ni nič drugega, kot samo ravnovesje. Med telesom, intelektom, umom, mislim, čustvi in dušo. In mi lahko gremo kamorkoli, razodetje ne bomo doživeli tako v enem trenutku, če mi nismo na njega pripravljeni. Zato je v bistvu nikoli ni pomembna ta cilj, ne, da mi prijemo do tega, ampak pot, po kjeri pravzaprav gremo, da prijemo do tega ravnovesja. Ne. Ker lahko je neka vrh, rečemo, to je vrh riba, ne, ampak zakaj bi mogli celi izmučeni in ne vem kakšni priti do tja, če pa smo zgubili zaradi tega, ali pa imeli, ne vem, toliko in toliko časa neko trpljenje, ker ni nujno, da mi živimo po principu križevega pota, ki smo ga imeli zdaj v zadnjih dneh priložnost ponovno obuditi, ampak pomembno je to, da je celotna naša pot lahka, preprosta in da na vsakem koraku uživamo. To je smisel pravzaprav življenja tukaj na zemlji. In na ta način mi po tej energiji, ko imenujemo duša,
dajemo potem višjo frekvenco in ona bo bolj zadovoljna, ko bo išla z tega planeta, mi bomo pa tudi mirni učili. Evo. Super. Zakaj imaš pa tam one bobne zadaj? Ja, v bistvu zato, kaj jih igram. No. Danes mi dal pač za kot koliso, ne. S tem namenom, ker pač se pogovarjamo o teh vibracijah, pa o energijah, pa o frekvencih. Namreč jaz sem zelo, zelo hitro odkril svojo frekvenco ali pa tisto svoj ritem življenja. Ne. In to je pravzaprav ritem bobno, rock and roll, tako bom rekel. Namreč ta, če govorim o glasbi, ne, poslušam rock and roll, potem v tem ritmu igram tudi bobne, ne, in vozim motor. Se pravi, kjer so pravzaprav vse posod iste frekvence, oziroma isti ritem. In to je moj ritem življenja in jaz pravzaprav ta ritem živim. In ko ga ne čutim več v sebi, ne, ko sem našel, to jaz v bistvu karkoli začnem delati, delam v tem ritmom. Vkolikor se z nekom ne morem vklopiti, da ne paše v ta ritem ali pa začutim, da hoče na silo biti v istem ritmu, potem se v bistvu umaknem. In to je v bistvu tisto, ne, da probamo ljudi odkrivati, v čem dejansko uživamo. Ne. Jaz pač v igranju bobno, v vožnji motorja, v poslušanju rock'n'rolla ali pa načinu življenja v smislu rock'n'rolla, ker moje življenje je dejansko en rock'n'roll. In ko pač to ugotovim, da v tem maksimalno uživam, tega ne spreminjam. In na vsakem področju, kjerkoli, ali v osebnih odnosih, ali v poslovnem življenju, ustvarjanju, pravzaprav iščem rock and roll. Zato ne bom zdaj igral, no, ampak če bi pa mogoče šli pač v ritme, da bi še mogel imeti tu zraven motor, da bi pravzaprav lahko vse to uskladili, ne, bi da on, da, ne vem, Springsteen ali pa Elvisa Presleya, pa nek ritem, pa še motor, pa bi videli, oziroma slišali, da gre vse pravzaprav za isti ritem. In to je, mislim, to, kar hočem pač tudi na nek način z vzgledom dati. Živite vsaki sekundi točno to, kar čutite. In pač, ko najdete ta ritem v sebi, ga dajte čim bolj živeti. In tako bote sebe na višjo frekvenco spravili. Zdaj sem se nečisto spomnila tukaj. Kaj pa recimo, kako, s kako lahko to lahko nekdo neka pričakovanja da stran? Recimo, veliko krat se kakšen otrok rodi staršem, ki recimo poslušajo rock and roll, ne, on, otrok pa posluša, ne vem, Mozarta, ne, klasično glasbo. Kaj uči otrok starše in kaj starši uči otroka iz tvoje prakse? Kaj bi lahko povedal? V tem primeru jih uči potrpežljivosti in predvsem to, da naj tudi oni živijo to, kar čutijo. Samo to. In ker veliko krat starši v bistvu, ali pa zelo malo staršev je tistih, ki zelo hitro odkrijejo potencial otroka, ne, in ga potem spodbujajo. Seveda nekateri to spremenijo v neko garanje, ne, teda postane že pri sedmih virtuoz v igranju na klavir, kar ni nujno, da je pravilna pot, ne, pač izkorišča spet svoj ego ali pa tisto ne svoje izživeto otroštvo, pa ga preživijo na otroku, ne, ampak v osnovi je to, da ga pustijo, da začne sam te stvari razvijati in ga pustijo, da neke stvari tečejo. Seveda je pomembno to, da pač otroci, ki se rodijo, nimajo ne delovnih navad in podobne stvari, ne, ampak naloga staršev pa je to, da nas v te stvari usmerijo. In potem, ko poznamo mi potrebe sebe, kako prepoznamo potrebe drugih ljudi, sodelavcev? To je pa v bistvu težje povedati, zato ker enkrat, ko si na tej frekvenci, to enostavno čutiš. V bistvu je tak nekomu, ki... bom dal čisto en banalen primer, ne? Sam sem nekoč bil športnik in kasneje delal tudi nekaj časa kot športni novinar. In mi je bilo zelo jasno, o čem sem poročal.
Danes, ko poslušam nekatere športne prenose in vkolikor ni zraven nekega športnika, ki je bil vrhunski športnik, ampak samo športni novinar, mi je ponavadi kar, bom rekel, slabo, ko ga poslušam, kaj pravzaprav govori, ker ne razume tega, kar govori. In isto je pravzaprav v tem, ne? Vkolikor nisi osvobojen, ne moreš čutiti, kaj je svoboda, ne pri sebi, ne pri drugem. In to je v bistvu tista osnova, ki jo pravzaprav mi, ki jo pravzaprav učim. Ne? In kar bi pravzaprav rad povedal, no, to, kar predvsem v bistvu podjetnike pa direktorje učim, je to, da danes več nisi uspešen menedžer zaradi pač nivoja izobrazbe, poznanstev, ki jih imaš, ne? Ampak si uspešen zaradi svoje čistosti. Namreč nekoč, zdaj govorimo nekaj stoletij nazaj, je bil nekdo lahko vodja zaradi svojih lastnosti. Namreč tisti, ki je bil čist, je imel razvito intuicijo, telepatijo, samozdravljanje in je lahko naprej predvido, ker je čutil, kaj se bodo stvari zgodile. In danes se isti tip menedžerjev vrača. Zato, v bistvu, ko imam ta kamp na Lošinju in Cresu, pač ko se bo spet odprl, pravzaprav ravno to učim in spodbujam menedžerje, da se tam očistijo in ponovno se vrnejo k sebi. In to je v bistvu to pomembno, ne? Šele ko bomo mi čisti, bomo lahko vedeli, kaj nekdo pravzaprav od nas pričakuje. Ampak še nekaj, ne? Lahko nekdo od nas marsikaj pričakuje, ampak mi moramo vedeti, ali smo mi to sposobni dati in če to želimo. Vkolikor ne, potem lahko mi njegove potrebe poznamo, ampak ga usmerimo potem tja, kam to pravzaprav lahko, kjer ga lahko zadovoljijo na taj nek način povedano. Zakaj pa je pomembno, da so menedžeri čisti? Namreč menedžeri, ne, so nekako na vrhu piramide in recimo, če vzamem prispodobo piramide in potem vplivajo na druge ljudi pod njimi. Zakaj ne začneš od spodaj, zakaj zgoraj? Gre po sistemu vzgleda. Isto kot pri starših. Ne? Spravi, otrok se uči po vzgledu svojih staršev, svoje avtoritete in je to čist naravn ritem. Spravi, v podjetju je nekdo, ki je najviše na hierarhiji, ima največji vpliv. Mi lahko si napišemo kakršnakoli pravila, pa sprejmemo jih, ampak na konc koncu bomo jih upoštevali, pa dobili potrditev, samo to, če bomo videli, da tudi direktor živi po istih principih. Vkolikor ne, smo vse celotno zgodbo porušili. Ne. Res pa je, ne, da ko se pač odvisno je pa, zakaj se je nekdo odločil za biti direktor, ne. Samo zaradi položaja ali zaradi neke zadovoljitve, ne, svojih, bom rekel, notranjih kompleksov. Drugače pa biti na vrhu je v bistvu zelo odgovorna zgodba. Ne, in zato so pravzaprav ti, ko si na vrhu, moraš biti vrhunsko telesno, čustveno, mentalno in duševno pripravljen. Zato, ker bolj, ko si čist, bolj svetiš in daješ smer. Ne. Čeprav je pač to luč treba včasih zelo dobro prepoznati. Ne. Lahko je enkrat luč tista, ki kaže pot, drugo pa je luč kot svetilnik, ki pa kaže, kam ne smeš iti. In to spet v bistvu, koliko sami sebe poznamo. Ne. In v osnovi je pa to, ne, da ko smo že prej omenjali diamant, ne, vsi ljudje v sebi imamo diamant. In vse te težave, skozi katere gremo, ali ko temu rečemo, ne, jih preko tega čistimo in ta diamant brusimo. In ko mi enkrat diamant zbrusimo, zaživi v polni meri in nikoli več ne more ugasniti. Tudi če pade v blato, bo še vedno čist in močen diamant. In zato je v bistvu pomembno ta, bom rekel, delo na sebi, ker je to v osnovi pravzaprav čistimo svojo vrednost. Ker nišče drugi nam ne bo dal dodane vrednosti ali pa lastne pohvala, če si ne bomo dali sami. Zato predvsem živite to, kar čutite. Ne? Igrajte bobne, harmoniko, karkoli vam je všeč, ampak dajte na vsakem koraku uživati. Jaz imam tudi ponovadi kar te palce sabo, ne? In čas je enostavno, ko me nekje všeč, slišim glasbo, pač improviziram bobne, ampak sem v tem ritmu. Super.
Sva se kar razgovorila, tako No, meni no. je bilo všeč, jaz sem izredno uživala. Grem še majčkeno pogledati komentarje, ki sva jih tukaj midva dobila. Dobro jutro, dobro jutro, dobro jutro. Napisali so nekaj komentarjev včeraj. Sem sama izkusila to, še kako res je. Super to je z grleno čakro. Eno vprašanje, ko delam, karkoli je formula uspeha, da delam v pravilnem zaporedju. Vprašaj. Najprej na telesu, nazadnje na duši. Kaj pa vmes? Ne, več čas delamo na vsem, ampak začnemo prvo pri telesu. Ne? Se pravi, mi moramo najprej dobiti fizično kondicijo. Na, se pravi, če vzamemo primer avta. Če hočemo se z avtom nekam peljati, mora biti najprej tehnično izpraven in mora imeti gorivo. Šele vse ostalo lahko, potem mi začnemo, je pač cilj, da nas nekam pripelje. Ne? Vse ostalo, ne? Kako bo zgledal, kaj bo not v njem za udobno vožnjo, je šele v naslednji fazi. Se pravi, ko mi začnemo delati na telesu, je to prvi korak. Ampak, ko začnemo delati na duši, še ne pomeni, da moramo mi telo zanemariti, ampak delamo, ampak je toliko manj potem dela na telesu, ne? Je pa dela več na duši, dokler pač nekega dne ne vzpostavimo tega ravnovesja. To je isto kot delo v živi pesek, na primer, ne, v naravi. Ni nujno, da ko je, če se pač nekje zataknemo v njega, da bomo nas kar potegnili v njega, ne? Ampak mi lahko v živem pesku normalno preživimo oziroma če plavamo, ve, kot da smo v vodi, ker je to malo bolj gosta voda. Pomeni, da moramo ves čas nekaj delati. Ne? Spravi, ne samo fizično, ampak tudi mentalno, da ostaneš priseden, ne? Ne samo prisoten. In isto je pravzaprav v tem življenju. Ne? Lahko imaš občutek, da te je pač življenje potegnilo v samo v sebe, kot živi pesek in si zdaj ujetnik. Ne? Lahko pa plavaš in gibaš in s tem, ko se zgibamo na vseh nivojih, pravzaprav mi ohranjamo občutek življenja in zato dobenega od teh delov, v katerih smo pravzaprav govorili, to sem pravzaprav v knjigi Dinamični model vodenja tudi opisoval, ne smemo v bistvu zanemariti. Koliko enega zanemarimo, tako pravzaprav padamo. Ne? Teda ni življenje pred televizijo ali pa življenje, da si, bom rekel, ves čas nekje ležimo, pa eno niste stvari počnemo v življenju, je pravzaprav to nek način živi samomorno. Ker ko mi bomo začeli delati na vseh teh štirih komponentih, ni nujno, da če se danes ukvarjamo z molitvijo ali pa z meditacijo, da bomo isto stvar za dušo počeli še čez eno leto, ampak bomo našli nekaj drugega, kar bo zadovoljilo našo dušo. To pomeni, da se mi v bistvu na ta način ves čas fokusiramo v sebe, ne? Delamo na sebi, nam je fajn, mi v bistvu uživamo v tem, kar, da zadovoljujemo na nek način sami sebe, ne? In s tem, ko v bistvu delaš sam na sebe, te okolica pa če enostavno več ne zanima. Ja, jaz to čutim, Milan, da kar iz tebe hoče še toliko modrosti priti ven, tako da jaz sem zelo vesela tega, no, da si se danes tako posvetil nam, moji skupnosti, pa vsem, ki naj bodo spremljali. Jaz sem navdušena, ne, nad vsem tem znanjem, ki si mi ga predal, no, tako da pa nam, hvala. Ne smo meni, tako da. A imaš morda zdaj za konec še kako nalogo za danes? Kaj bi jim lahko dal? Kaj tisto, če me najred mišljajo? Dajte se danes 10-krat na dan vprašati, kdo sem in kaj čutim. Brez da si dajte odgovore. Sprej samo vprašajte se. V različnih urah. No, vedite si zdaj, bom rekel, na 3/4 ure alarme na svojem telefonu in kadarkoli zazvoni, samo si rečite, kdo sem in kaj čutim. Po prvih treh mogoče ne boste nič čutili ali pa doživeli, ne? Potem bojo pa mogoče začeli odgovori sami po sebi prihajati. Več o tem bomo pa jutri govorili. Dobro. Najlepša hvala. Najlepše tudi hvala vsem ostalim, ki ste postavili vprašanje. Bomo potem
pozneje v komentarju odgovorili za njimi. Ponovno vas povabim, da delite ta video. Zdaj ste že drugi dan ugotovili, da je to super video. Res toliko lepih komentarjev je dobil že od vsega začetka. Zahvale. Midva se zahvaljujeva. Midva se tudi zelo hvaležna, da je vam všeč. Tako da, Milan, tebi pa tudi moja osebna zahvala, da si si danes še enkrat vzel čas, pa se vidimo potem jutri. Lepo se imejte, komentirajte, napišite, kdaj je naloga končana in še enkrat delite naprej. Adio. Lično.